Drage obiskovalke, dragi obiskovalci, iskreno dobrodošli na 50 dnevih narodnih noš in oblačilne dediščine v Kamniku. Na svetu je mnogo mest, ki se odlikujejo po velikosti, pomembnosti in legi, lepoti in zgodovini. Kamnik se z njimi težko primerja, kjer je samo majhno mesto na bregovih Bistrice. Tam se patina streh, zvonikov in razvalin zliva z zelenjem okoliških hribov med ravnino polja in verigo belih vrhov, od Kočne do Ojstrice. Pa vendar, Kamnik je mesto z dušo in zgodovino. Spit narodne noše v Kamniki ti, praznik od hribi ogreje srci. Stari klaponži, ki piče spoji, veselo zaviskal gori. V belih platnenih oblikah se pri, plišejo gostje na srit Kamnika. Rajajo gode, jo riskajo mis, star gode pa polko igra. Cvilke planine so tu planšani, slav na tih nošah cokljajo z ljudmi. Modri predpasniki so štajerci, o rezi i pisem zveni. Ko bilokranci zarajajo spi, grogu prekmurci zapojejo nam. Vroči primorci pa vriskajo mis, ko godba veselo igra. Festival 50 dnevi narodnih noš in oblačilne dediščine je omogočila občina Kamnik. Za izvedbo festivala je poskrbel Zavod za turizem in šport Kamnik. Sodelujoči so Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, Območna izpostava Kamnik, Zavod za kulturo Kamnik, Knjižnica Franceta Balantiča Kamnik in Medobčinski muzej Kamnik.